No, poteva. SP7 BMW SP6CT via D-STAR. Da vidimo, če on pride. Ne, pozdrav. Ti lahko izprobam v računalnik tudi pogleda skor, ali imaš ti tak monitor, na SP5VZ se konektam preko TeamViewer. Ja, QSR, kar probi. A imaš ti zdaj gateway upisan ali imaš uno varianto, te drugo, brez gatewaya? Zdaj, tu mi pa sam bables, igram s kem na uno lokacijo, pa v sobo pa bom probil se povezati, sem delja vidi, ne, pa ti sporočim nazaj. Ja, v redu, Roger, ja, kar dej. Sem QAP.